V Slovengradcu od leta 2009 deluje ekipa zanesenjakov, ki svoje moči združuje pod okriljem društva RAUM. Po številnih naporih jim je to poletje ob 20. obletnici naše države končno uspelo pridobiti društvene prostore, ki pomenijo tudi rojstni dan za strukturirano, alternativno kulturno delo v Slovengradcu. Od tega dne naprej je namreč ustvarjalnim energijam alternativnih kulturnih delavcev mesta Glasnik miru omogočena gradnja na idealistični ter edinstveni strukturi, ki jo prinaša lasten klubski prostor. Sicer pa je eden izmed vodilnih motivov društva, kdor ne sanja, ne živi. Začelo se je vse september 2009, čez ena razstava, ki sem imel tu in sem se odločil, ker pridem živeti tu. In takrat sem poznal velik število ljudi, ki so ustvarjalni in ki so pa ni imeli, mislim, so ni bili videni v našem kraju. In potem smo razmišljali, naredimo eno druženje ta ljudih in se organiziramo. Organiziramo pravzaprav alternativo, to je, ki je tudi bil in je še vedno naš podnaslov. RAUM-u organiziramo alternativo. Potem smo se formirali, takrat v moje stanovanje v Meškovi ulici 3, od tam smo zdaj iz moje stanovanja smo pravzaprav pripravili vse projekti, ki so do zdaj bilo realizirani. Mogoče, če lahko imenujem 2-3 projekti, ki mogoče meščani, občani tudi poznajo. Sigurno, prvo je bil stand-up, Božič stand-up na vrtu 24. december, polnoč je Jure Murko imel stand-up, malo alternativno Božič smo praznovali, to je bil zelo velika udeležba, nekaj 200-300 ljudi so bili na našem vrtu. To je bil prvo, pomembna zadeva je bil sigurno eno med danes še dva so še živi soborce od Che Guevara je bil pri nam na obisk. Smo malo diskutirali seveda paralele o zgodovine, seveda mi smo imeli partizani tu, oni so na nek način tudi bili partizani tam in to je bil še kar en dogodek, ki je bil nadušen, ni samo rečemo naši ljudi, ampak to je bil tudi je imel en, rečemo, medija vrednost, smo dobili dosti prispevke. Tretji, tudi pomemben projekt, bolj na mednarodno ravno, je bil knjiga 70 let Pino Poggia, ki so pravzaprav prispevali creme de la creme, umetniški zgodovinari, umetnik, vse iz generacije seveda Pino Poggia. Teksti in smo mi znali biti izdatelj, se reče to, založba, no, rečemo, v samo založbi smo izdali, ampak to je bil nekaj, ki je bil tudi v novice v celo Evropa. Potem seveda Art Go City. Art Go City je bila ena zadeva, ki smo v mestnega jedra, Janja je prej še imenovala. Jean Toche, to smo videli, še enkrat imeli velik medija opozornost, plus jaz mislim tudi meščani so bili nadušeni, ki so pravzaprav celo mestnega jedra, celo glavno trg je sodeloval in je bil še kar uspešen projekt, letos bomo še enkrat obnavljali, druga edicija zdaj. In končno smo še en projekt izpeljali, Koreninje asfaltnih valov se je imenovalo, to je bil takrat en open air kino na prostem, sodelovanje za Maribor, Zavod Udarnik in Dvorec Bukovje v Dravogradu in MKC tu v Slovengradcu smo praktično prijazili, ki so surferi in skateri so prišli in so pokazali prvi filmi, ki so ostali, sploh, ki so bili snemani v tistem področju surf in skateboard. In to je bil tudi fajn, mislim, vse je naš pripeljal tak davč, ki smo se poborili dobiti ena naša sedež, ki zdaj pravzaprav danes smo tu, smo dobili ta bivša stara veterinarska postaja, ki danes smo imenovali postaja AU, se imenuje zdaj. 6 meseca smo uporabili, je bila ena ekipa od 20-30 ljudi, seveda ni vedno smo bili isti, ampak vsak je prispeval to, kar je bil v njihovo možnost
In je bil en čas, ki je bil še kar naporno tudi, ker seveda smo kulturnikov, smo ni gradbinci in seveda to ostanejo tudi malo trenje, no, malo diskusije, ampak ter tega je bil tudi ena faza od team building. No, smo se skup rastli, so se razvijali skupne ideje, skupne sanje, fantazije, ki zdaj bomo poskusili izpeljati. Ime RAUM-u izvira iz ideje Arte Utile, umetniškega gibanja 60-ih let in je prilagojena potreba mesta Slovengradec. Vizija, ki motivira društvo, je izboljšati usklajevanje aktivnih lokalnih kulturnih delavcev, ter tako doseči sodobno, mednarodno orientirano ponudbo kulturnega življenja. Naše ambicije so, da bi ljudi v Slovengradcu in seveda tudi širše navdušili z svojimi akcijami in raznimi dejavnostmi, ki jih izvajamo tu in po mestu in pač v okolici, da bi se navdušili za ustvarjalnost, da bi si želeli izraziti to, kar želijo narediti in jih privabiti v te naše prostore, v naše nove prostore, tule v bivši veterinarski postaji. Za katere smo si zastavili, da ne bi predstavljali ti prostori, ne bi predstavljali nekakšno igrišče za odrasle. Kar pomeni, da je tu prostor, kjer je dovoljena prosta pot domišljiji. Da pri nas, ne, v RAUM-u, v naših prostorih, se nikoli ne pogovarjamo o tem, kaj ne gre, ne da se, ne, kar ljudje pač radi počnemo. Zelo hitro rečemo, da nekaj se ne da, pa imamo sicer idejo, ki pa ne vemo, kako bi jo izvedli. In vsi tisti, ki te ideje imajo in si želijo nekaj narediti, so dobrodošli tu. To je ena stvar. Druga stvar je, da bomo te prostore izkoristili za neka neformalna druženja. Neformalna druženja vseh aktivnih kulturnikov v regiji. In jih bomo pač vabili na razne večerje, pogostitve, da se bomo pač neformalno pogovarjali, komunicirali o njihovih, o naših projektih, o projektih, ki bi se lahko med sabo povezovali in pač na ta način pripomogli k rasti kulturni in duhovni in splošni gospodarski posledično tudi naše regije, Slovengradca kot mesta in širše. Potem pa še Slovengradec kot mesto si ga želimo ponovno pozicionirati na globalni zemljevid kot mesto glasnik miru, pač poudariti to njegovo funkcijo, uporabiti jo v različne namene, ker je pač to nekaj dobrega, nekaj pozitivnega in iz tega lahko zraste zelo pomembna stvar. To bi bila ambicija RAUM-u na kratko. In katere zgodbe so trenutno najbolj aktualne? Za enkrat načrtujemo en zelo velik, krasen in verjetno bo postal zelo pomemben projekt, to je Art in Nature. Projekt je že sprejet v okvir programa Evropske prestolnice kulture, kjer je Slovengradec pač partnersko, eno izmed partnerskih mest. In ta razstava bo potekala v sodelovanju z Galerijo likovnih umetnosti v Slovengradcu. Je pa v bistvu ta razstava samo delček večjega evropskega projekta, imenovanega Evropska akademija Art in Nature. V tem večjem projektu v akademiji bo sodelovalo 6 držav, Slovenija in 6 ostalih, in 5 ostalih, pardon, to bo Avstrija, Nemčija, Italija, Španija, Cipr, tako da za enkrat še projekt je v nastajanju, ampak mislimo, da bo iz tega zrastlo nekaj krasnega. Poleg tega je to področje umetnosti, ki je dokaj slabo zastopano in na ta način želimo ta koncept umetnosti in narave, povezovanje enega in drugega, prikazati ljudem na širši javnosti ter pokazati priložnosti, ki iz tega sledijo. Ne. Ta koncept umetnosti se lahko povezuje tudi z ekologijo, z filozofijo, z vsemi mogočimi stvarmi in to pač želimo izpeljati in predstaviti. Evropsko akademijo Art in Nature nameravamo predstaviti tudi konec leta 2012 na Šanghajskem bienalu. Prvi naslednji projekt, ki ga bomo izpeljali, je razstava Art Go City, ki bo letos že drugič. Lani je bila prvo leto, to je razstava, ki je pozicionirana v izložbe centra mesta Slovengradca. Spravi smo se povezali z vsemi prodajalnami, lokali, trgovci in tako dalje, z vsemi ostalimi
institucijami v centru mesta, ki bodo sodelovali pri tej razstavi, oziroma lani so sodelovali v ogromnem številu, smo imeli več kot 40 partnerjev, letos pa zaradi finančnih težav moramo priznati, da bomo prisiljeni koncept razstave malo skrčiti, kar pa ne pomeni, da bo okrnjena kvaliteta, ker razstava bo še vedno služila istemu namenu, dotikala se bo nekih konkretnih stvari, uporabnih, morda celo politično aktualnih, trenutno aktualnih stvari. Ne? Predstavili letos bomo, kot sem že rekla, v malo manjšem obsegu, ampak na prav poseben način, kar se tudi dogovarjamo, zelo sodobnim pristopom, bomo predstavili to razstavo, umetnik, katerega bomo predstavljali, pa se imenuje Konstantino Červo in je italijanski umetnik, ki drugače deluje v Berlinu. Ter skozi svojo umetnost pa on predstavlja kontrainformacije. Če pa boste želeli natančno spoznati, kakšne te kontrainformacije so in o čem govorijo, pa boste prišli pogledati razstavo, ki bo tudi letos v centru Slovenjgradca. Več kot pol leta napornega dela številnih članov in simpatizerjev društva je bilo potrebnega, da so novi klubski prostori postali funkcionalni. In zato ne preseneča, da so prvo razstavo z naslovom Prostovoljstvo podira zidove namenili prav temu dejstvu. Mene osebno je super ta razstava. Mislim, so bili dostaj, mislim, ker smo ni imeli eno uradno otvoritve, meščani vejo to, ker je bil zdaj ni en tak trenutek, ki smo mislili, moramo narediti en špektakel, ampak je pravzaprav otvoritve ta prostori in pravzaprav prostor je umetniški del, en, na nek način en socialni umetniški del, ki ima iste karakteristike kot en navadno umetniški del. Smo imeli ni denar, smo rabili velik čas, velik trud, velik fantazija, ki se tam, ki je ni denar, moraš razmišljati, improvizirati, in na koncu ostane, je postal nekaj unikatnega, edinstvenega. In to pomeni, ker umetniški del je pravzaprav, ki mi zdaj, tudi mi dva zdaj snemava. In razstava Prostovoljstvo podira zidove je na ena stran seveda faktično, ker smo, prav, smo res podirli zidovi, ampak na druga stran tudi malo sistemske zidove se podirajo, ampak samo s prostovoljstvom. Mislim, jaz uporabim zelo rad ta primer Che Guevara in Fidel Castro, takrat Batista je bil v Kubi in so hoteli spremeniti nekaj. Seveda so ni znali to, ker so poskusili, pravzaprav se tisti, ki vejo zgodovina, Fidel je poskusil znotraj reformirati se, ampak je ni šel, je prosto, so prostovoljstvo naredili na revolucija. Dobro, mi smo ni tak lačni na kri, seveda ne, ker mislim, pogoje so total drugačne, so zelo optimistične, lahko se reče, da pozitivne pogoje, kaj se tiče Slovenjgradec. Vsi, ki smo tu, in jaz mislim, ki smo pokazali to tudi, se vidi tudi v razstava, no, ker je fotografiran, dokumentiran, pravzaprav celo tisto proces 6 mesecev, ampak se vidimo, da večina Slovenjgradčani išče samo najhitrejši pot do Maribora in po Ljubljana in se vidimo, ker tu, če opazimo, ker tu pravzaprav 20-30 iz ena zelo mlada generacija, rečemo, ker mislim, jaz sem nizaj tako mlad, ampak sem v tistem polnem obdobju, ker imam tisto polna energija in mi smo se trudili tu narediti en prihodnost. In to je še kar nekaj proti smer navad. Mislim, to je ena svetla točka, jaz vedno rad rečem, ker je ena upanje tu in zaupamo tudi našem kraju in vidimo, ker naš kraj ima velike možnosti. Janja je tudi imenovala igrišče za odrasli. No, to je tudi se nastalo v tem obdobju 6 mesecev, seveda, ker takrat se pogovarjaš, kaj hočeš imeti. Mislim, zdaj pravzaprav imamo 2 prostori, ki so za razstave, za predavanje, za film projekcije in tak naprej namenjena. Imamo seveda toaleta, ki normalno to se rabi. Rabimo, imamo ena pisarna, laboratorij, ki se lahko tudi šraufa nekaj, pa se piše in tak naprej. In imamo ena kuhina, ki je ena med centralne točke pri nam bo, seveda, hrana. To je ena kultura na ena stran, na druga stran noben
Jaz ne bi poznal noben, ki ne mara ena dobra večerja in se sediš okrog ena miza, si poznamo tista situacija, se laže pogovarjaš, si bolj povezan. No? In to je praktično centralna točka. Bi hotel še rad poročiti, pojasniti, ker seveda dosti ljudi se prašujejo, kak se financira to, na kak način sploh preživimo to. Hočem seveda, hvala lepa naša občina, smo imeli dolge diskusije, normalno, ampak vse, ki na začetku vse je malo vedno, nove zadeve so vedno nove zadeve, neke, ampak smo dobili to še kar podpora tudi od strani občine, prostori seveda brez najem, hvala lepa za to, seveda. Tudi naši vizionarje so pomagajo naši, rečemo zdaj za enkrat imamo Maribor zavarovalnica, se lahko imenujem to, plus NLB, plus Land Steiermark, me zdi tudi pomembno, ker naši Avstrijci sosedi so pravzaprav z denar pomagajo nas, ker so nadušene naša ideja in zainteresirane, ker ta projekt se razvija. In pol, to je en privat klub, kako je še enkrat prišel v vprašanje, ki si prašal mene Dani, ki imamo dva vrste člani. Mislim, imamo te seveda aktivni člani in imamo podporne člane, ker vse skup je en eksperiment. Mislim, smo ni zdaj nekaj otroci od bogatih starši, ki lahko se igramo tak, ker ni vemo kaj narediti, ampak si moramo tudi naše žemljice kupiti in še to je težko dovolj, ampak zdaj imamo še dodano ene ambicije, ki hočemo za naš kraj, ki hočemo prispevati naša energija v našem kraju. In seveda gre samo na ta način, ki imaš en privat klub, ki drugače zakoni te obremenujejo, ki pravzaprav te rečejo, kakva višina mora biti tičnica, rabiš redari, se imaš en malenkost, dogodek. Mislim, sploh nimaš možnost eksperimentirati. In kaj hočemo mi, je eksakt eksperimentirati, poskusiti nove možnosti, nove ideje, ki pravzaprav se pol funkcionira, smo večke veseli, se drugi ozamejo to in nadaljujejo to. Ker naša vloga je ni narediti nekaj, ki cash cow, se reče v angleščino, nekaj, ki zaslužimo, ker to je ni naša ambicija, mislim, mi smo bolj kvaliteta namesto kvantiteta. In se financiramo seveda skozi naši podporni člani, se financiramo skozi projekti, skozi razpisi in pri naši večerja, ki je Janja imenovala, bomo nike stane o to, ampak stroške pokrite gostje. Ne vem, zdaj imamo en večerja, vsak da 5 evrov, zato ker so stroške pokrite. Ker smo ni ena gostilna, nočemo biti ena gostilna, to je ni namen celotnega zadeva, je komunikacija glavna točka. No, in razstava pokaže praktično pot do tiste sanje, ki sem zdaj imenoval, tiste ideje, ki sem imenoval, ker tudi smo, tudi Janija bo povedla, je povedla. Kaj hočemo? In zdaj imamo en fizičen prostor in v tistem fizičnem prostoru seveda je ena več identiteta možnost od člani, se čutimo, pravzaprav imamo ena naša stanovanje pri ne vem kaj se reče, pri vejcice. In zdaj bomo videli, kak reagira naš okolje na to, do zdaj je zelo pozitivno in kak se bo dalo motivirati vse kulturnikov prav konstruktivno sodelovati, ker konkurenčnost ne pomaga nam tu v Slovengrad. Jaz mislim, moramo tudi se zavedati, če en nemški, rečemo primer, nemški časopis piše od nas in imenuje Slovengrad, je ni pomembno se en kulturno društvo, ena KGLU, en Hugo Wolf društvo, ampak en RAUM-u je to naredil, ker Slovengrad je Slovengradec. In smo v enem položaju danes, mislim, ki bi mogli pozabiti v tiste narcizistične trenutki in bi mogel malo skup držiti in ne rečem samo kulturnikov, ker jaz tudi hočem tu spobuditi tudi naših podjetnikov, ker jaz rečem, vedno imamo 14 tisoč ljudi tu, se vsak da enem eksperiment, ko je RAUM-u, 1 evro na mesec, ampak na leto, rečemo,
imamo 14 tisoč evrov. Za 14 tisoč evrov je ni en znezek, ki lahko živimo, ker se mislimo, ki imamo najmanj 5 do 10 aktivni delavci tu, ampak imaš troške pokrite, imaš nekaj malenkosti, ki lahko poskusiš in lahko dodaš en dodano vrednost, ki je prav ne možnost drugačno. No? Ena solidariteta se raste iz tega. In to so seveda podjetniki večkrat dobrodošli, seveda bomo zdaj še šli okrog tudi zbirati malo podpora, ampak mora biti ena skupna poskus. No? Mislim, nima zmisleno. Dosti ljudi v tem kraju mislijo, rado pođi je RAUM-u, to je sploh ni res. Mislim, mogoče jaz sem ta oseba, ki je motor na začetku, ampak en tak motor vedno se rabi, nekdo, ki druži skup, ki sanja malo in da jim prispeva svoje sanje drugem, ki zraven sanjajo, ampak ena zadeva kot naš plac tu je en rado pođi, ne bi znalo to zrihtati. Mislim, če nima ena cela ekipa, ki tudi je zraven, ki tudi sanja, ki mogoče ni tak zaljubljena v medijah, kot lahko sem jaz, no? ampak imajo vsak, mislim, en tim je tak dober kot najslabša delček tega. In moram reči, mi imamo naš najslabši delček je še vedno prva liga. Dosedanje delo društva RAUM-u je pokazalo, da so na pravi poti, ter da so iz pravega testa. Njihova naslednja velika preizkušnja bo prav gotovo Evropska prestolnica kulture, na katero se že vneto pripravljajo, saj je projektov, pri katerih bodo sodelovali, že kar nekaj. Imamo v zraku so ena množina projekti. Konkret, in jaz hočem zdaj postati samo konkret, konkret je tak, ker imamo Art in Nature. Art in Nature je pravzaprav ena kontra vrsta od Land Art, ki ljudi mogoče poznajo. Land Art je ena vrsta umetnost, ki pravzaprav sili narava, mislim, ki ljudje, mislim človek, sili narava v obliki, ki on hoče. In Art in Nature obrne celo tisto koncept in pravzaprav se adaptira naravi. Praktično pojasne, ker mi ljudje smo delček naravi in na ta način bi se mogli tudi obnašati. Senzibilizira pravzaprav nas za ekološke tematike, za sezone, za sonca, slab vreme. Mislim, ker tudi se tak filozofsko gledamo, mislim, mi živimo v enem čas, ker naša religija je ekonomsko rast. Ekonomsko rast pomeni vsak dan boljše, vsak dan boljše. Narava je ni taka. En dan imaš sonca, naslednji dan, zdaj vidimo, ta teden imamo super mrzlo. Prejšnji teden je bil super vroče. Mislim, ampak to je, mislim, tak mora biti. No? In to je ena zadeva, ki Art in Nature pravzaprav poskusi nas ozemljiti še enkrat. In ta Art in Nature je na vrst, ki kolegi moji, pravzaprav moji prvi mentori za 20 let, zdaj poskusijo praktično to bolj poudarjati. In so znali to tudi narediti, ampak zdaj je prišla točka, ki so mene prosili, če bi RAUM-u pripravljen vzeti nosilstvo za ena Evropska akademija. Jaz sem bil zelo vesel, ker seveda to je en projekt, ki ima možnost zaposliti tu 1 do 2 osebe od takoj. To seveda pomaga ni samo društvu, ampak celem kraju, ker imaš osebe tukaj prav po poklicu pol tu, plačani. In imamo takoj evropske dimenzije, ki so 5 države združene, mislim 6 z nami v teta akademija. In pol je prišel še, ki si ti dali tudi imeno, je prišel še Maribor k nami, rečemo Marko Košen je prišel k mene in je prosil se, jaz lahko vzamem kuratorstvo za eno razstavo in seveda. In tam je prišla tista ideja, zakaj ne tista akademija, anticipirati za eno razstavo 2012, ki bomo predstavljali ta akademijo tudi v tem, med tista razstava, no? Uradno, oficialno v Evropska prestolnica. Ker pravzaprav je ideja od Melina Mercury, tista, ki je izumil ta Evropska prestolnica, je rekla, ideja prestolnice je, ker se začne nekaj, ki je dolgoročno. In pravzaprav mi smo na 100% tam not, ker začnemo nekaj, ki bo praktično začelo tudi 2012, in je misljeno trajnostno, no? Mislim, je misljeno na naslednji ne vem koliki leti, mogoče generacije.
In zdaj, dva tedna nazaj, ker to je sigurno velik in pomaga naša ambicija repozicioniranja Slovengrad na globalnem zemljevidu, so me prosili, če lahko vzamem kuratorstvo za ni azijska sekcija, kuratorstvo, pardon, za ni azijska sekcija v Šanghaj Bienalu. Seveda je še nič podpisan, zato je še zelo fresh, ampak entuzijazem je tu, ker pravzaprav dobimo zdaj naš račun za našo velik prostovoljstvo, za naš trud in tak naprej, pride na nek način in bomo mogoče imeli priložnost, če konc, že konc 2012 predstavljati Slovengradec, praktično akademija, ki je, ima glavno sedež v Slovengradcu, v Aziji. Takrat bomo za univerze sklenili pogodbe, ampak veze, ki mi smo ena dodana institucija. Tista akademija je ni praktično ena univerza tak mislena, ampak je ena dodana institucija, ki pomaga, da pomaga univerze, fakultete, akademije v celo Evropa kot single workshops, delavnice, seminarije, poletne akademije, kaj se reče, predavanje, poletne predavanje v tiste šest države, no, ker mi smo koordinacijska točka to. No dobro, in to je seveda ena konkretna zadeva, ki je ni samo v zraku, ampak so še papirje tudi, delček papirja je še podpisan, to je nekaj konkretnega, ki bo 2012 in bo tudi 2013 in 2014, seveda, ker to se nadaljuje. Pol blizu tega imamo, mislim, next to that, ne vem, kako se to zdaj reče, ampak še druge zadeve, ki se pogovarjamo, so ena razstava zdaj v sodelovanju Freie Museum Berlin, ki v še enkrat v tista ideja Peace Messenger City, mesto glasnik miru, ki zdaj imajo eno razstavo od 10 mladih iranskih umetnikov, Iranian Weltanschauung, no, pogled na svet, o Iran, pogled na svet, ki je Weltanschauung, je en izraz od Goethe, no, ki tak nasplošno obstaja. In na kak način iranski vidijo njihova država in je ena kritična zadeva, ampak je nekaj, ki povabi razmišljati na drug način, ni na ta način, ki medije nas vsak dan, glavne medije, moram reči, vsak dan ponudijo, ampak na neka druga perspektiva. In pravzaprav mi mislimo tista druga perspektiva pojasniti, ker vsaka zadeva ima ena druga perspektiva, je mogoče ena med naše vloge, tudi se reprezentiramo alternativo, kaj hočemo tu v društvu, vse se da subsumirati, no, na konc, na ta točka, ki rečemo, vse pokažemo ljudi, ki vsaka zadeva je relativna, se pokaže tudi, ki vsaka zadeva moraš na novo opazoriti in si senzibel, no, mislim, reagiraš drugačno na zadeve. Nimamo ena mnenje in taka je in fertik, to je ostro povedano, ampak imaš, vsaka zadeva se da iz več pogledi videti. In tista relativnost sigurno je ena od temelji za vsak mir, za vsaka spoštovanje drugemu, ker vsaka oseba ima drug pogled na zadeve, se mi trmasti samo naš pogled propagiramo, vedno bomo imeli težave, to vsi od nas vemo. Mislim, ne vem, imaš novo šiht, hočeš Jurjo imeti, on te ponudi 800, tvoj delodajalec. Kaj zdaj? Mislim, se lahko tepiš z njim. Ne boš, akceptiraš 800, dobro, mislim, to je en vidik, drugo vidik, no, mogoče se najdeš 900, kaj pa vem, ampak mogoče pojasne tisto koncept od relativnost, no. No, vredo, in jaz upam, to je Janja prej tudi rekla, koordinacijske večerje, jaz upam, ker bo to funkcioniralo, jaz sem tudi prej tudi imenoval, kaj se tiče konkurenčnost, poskusimo malo pozabiti konkurenčnost, ker naš kraj rabi vsaka minimalna energija in se vse damo skup, imamo še kar dosti energije za, nije samo rešiti ta kraj, ampak mogoče pomagati tudi globalnem mirujočem proces, ne vem se lahko reči tak, ker pomagamo sestavljati en dialog. In tisti dialog pomaga mogoče svet, ampak sigurno bo ena posledica tega, ki pomagamo našem lastnem kraju in mogoče
bomo imeli en renesans od naša, od naših starih kulturnih časih, ki smo imeli, časih Pečko, hočem tu imenovati, no, ker Pečko in Pleževčnik so še kar bili osebe, ki moramo še vedno se zahvaliti. Prostori nekdanje veterinarske postaje v Slovengradcu so torej dobili pravo vsebino. Nove projektne ideje kulturnike trenutno vodijo do poskusov vzpostavitve tržnice za izmenjavo predmetov. Prav tako je v teku organizacija kulturnega kina na prostem in koncertov slovenskih glasbenih skupin v Nemčiji. O tem bodo še pogosteje gostili akterje lokalnega in regionalnega javnega življenja, saj želijo na ta način izboljšati komunikacijo in sodelovanje. Čeprav pomemben element, kot je ogrevanje prostorov še manjka, želijo v društvu svojim delovanjem poudariti, da denar ni nujno potrebno sredstvo za pozitiven razvoj in osebnostno rast. In tej filozofiji velja pritegniti in jo omogočiti, da se razširi še naprej.